Živjo, sem Luka Hren, tekaški trener in danes bom predstavil Salomonov copat Sense Ride 4. Gre za zelo vsestransko uporaben copat, se pravi, prav bo prišel tistim, ki radi en copat uporabljati tako za tek po cesti, makadamu pa mogoče kakšnih stezicah. Kot vidite, tale contact grip guma z nekim takim zmerno profiliranim podplatom omogoča dobro prijem na vseh treh površinah, ima OptiVibe blaženje, ki je podoben cestnemu copatu, tako da bo kar dobro oblažil kakšne pristanke na peto in dobro pobran to te vibracije. Za dobro prijem stopala poskrbi nogavička na notranji strani, potem tale SensiFit tehnologija in skupaj s hitro vezalko zelo dobro prime stopalo. Najdemo ga tako v moški kot ženski različici in priporočil bi ga zlasti rekreativcem, ki iščete en copat za različne uporabe.